Pozdravljeni. Zakaj pri skuderiji Ferrari niso sposobni osvojiti naslova svetovnega prvaka? Na to in še marsikatero drugo vprašanje bom skušal podati odgovor v naslednjih minutah. Pri Ferrariju so zadnji naslov svetovnega prvaka med vozniki osvojili leta 2007, zadnji naslov med konstruktorji pa sezono kasneje leta 2008. In če mi je dovoljeno imeti tu kanček sarkazma, sta ta dva naslova svetovnih prvakov kmalu polnoletna. In verjetno marsikateri navdušenec, marsikateri navijač se sprašuje, zakaj. Videli smo v preteklem obdobju, da pravzaprav skuderiji Ferrari zmeraj nekaj malega zmanjka. Po drugi strani, prav v obdobju 2007-2008, je bil glavni antagonist Ferrarija McLaren. In pri McLarenu v sezoni 2024 je upravičeno pričakovati vsaj enega od obeh naslovov, ki sta tokrat na voljo. In kje je McLaren toliko boljši od Ferrarija? Namreč izhodišče naj bi bilo za vse ekipe enako. Kje so pri Ferrariju tudi v preteklosti napravili neke napake, neke pomankljivosti, ki so jih na koncu stale teh tako zaželjenih lovorik. Če se sedaj malce ozremo nazaj, zadnjič, da je bil Ferrari res v pravi formi, da je lahko realno konkuriral za naslov svetovnega prvaka, je bilo približno desetletje za tistim obdobjem, ki sem ga že omenil. Govorimo o letih 2017 in 2018, no v zadnjem letu le delno. Mnogokrat sem omenil, da po mojem skromnem mnenju je bolid SF70H tisti najboljši, ki ga je skuderija iz Maranella dobesedno predstavila, če ne drugega, v prejšnjem desetletju. In do tistih treh velikih nagrad, govorimo o Singapurju, Maleziji in Japonskem, je bil Sebastian Vettel pravi konkurent Lewisu Hamiltonu. A na to se je nekaj zlomilo. Psihološko, ampak tudi tehnično. V naslednji sezoni 2018 smo verjetno vsi mi navdušenci nekega skupnega mnenja, da do velike nagrade Nemčije je šlo vse skoraj da kot po maslu. Na to verjetno v glavi Sebastiana Vettela se je nekaj zlomilo. Osvojil je sicer še dirko za veliko nagrado Belgije, ampak nikoli ni bil več tako konkurenčen kot v tistem prvem delu sezone. Ampak skuderija Ferrari, po mojem mnenju, ni naredila neke napake s samim izborom voznika, temveč strukturo ekipe, ki je bila takrat skupaj in kjer vidimo posledice še danes. Verjetno ste opazili, da v sezoni 2024 se je na tehničnem področju zgodil večji prestopni rok. Ni samo Adrian Newey zapustil Red Bulla, tudi mnogi drugi tehniki so seveda se odločili zamenjati službo. In kdo je prišel v Ferrari? Bore malo kadra, bistveno več ga je v letošnji in tudi preteklih sezonah zapustilo. In to na začudenje mnogih ljubiteljev in navijačev skuderije Ferrari, ki še zmeraj trdijo, da si dobesedno vsakdo želi priti v Maranello in delati za Ferrari. Nažalost, kot je pokazala letošnja sezona, ta letošnji, imenujemo ga prestopni rok, ni tako. Mnogi, na primer Adrian Newey, so si raje izbrali Aston Martin, ki vsaj po osvojenih rezultatih še zdaleč se ne mora kosati s Ferrarijem in, bodimo iskreni, ni popolni konstruktor.
od sezone 2026, kot je dobro znano, bodo rabili pogonske sklope Honda. Pri Ferrariju bi lahko imel vse narejeno doma v lastni hiši po lastnih željah. A pustimo sedaj to. Kje je tista prelomna točka, da bi lahko trdili, da so pri Ferrariju napravili neko strukturalno napako v sami organizaciji ekipe? Lahko bi dejali, da tam v sezoni 2014. Videli smo lahko, da so lastniki, in govorimo o Johnu Elkanu in seveda Sergio Marchionu, se nekako zahvalili za sodelovanje Luki Cordero di Montezemolo. In Luka Cordero di Montezemolo je seveda znan iz časov Nikija Laude, ampak tudi iz tistega zlatega obdobja, ko je Michael Schumacher zmagal toliko naslovov svetovnega prvaka in seveda Ferrari tudi med konstruktor. Ampak ko je Luka Cordero di Montezemolo moral zapustiti svoje mesto, so odslovili tudi takratnega vodjo ekipe. Seveda, mnogi se verjetno ne spomnijo, kdo je bil takrat glavni in odgovorni pri Ferrariju, ampak če vam rečem Stefano Domenicali, vam je zadeva znana. Seveda, na njegovo mesto so postavili Maurizia Arrivabenea, strokovnjaka za stike z javnostjo, ki je bil dolga leta prisoten v boksih skuderije Ferrari kot tisti vezni člen med samo ekipo in seveda znanim tobačnim pokroviteljem. Ampak Maurizio Arrivabene je danes znan tudi po tem, da je bil obsojen zaradi finančnih malverzacij pri nogometnem klubu Juventus. Stefano Domenicali je pa po krajšem obdobju, ko je dvignil Lamborghini znotraj koncerna Volkswagen, postal tisti glavni odgovorni za celotno Formulo 1 pri Formula 1 managementu oziroma Liberty Media. In tu že vidimo, da so pri sami skuderiji lastniki svojim slabim občutkom nekako povzročili, da je potencialno dober kader odšel drugam. V drugi strani lahko vidimo, da danes McLaren pod vodstvom Andreja Stelle dobesedno cveti. In verjetno Andreja Stella kot Italijan je tudi bil v Ferrariju. Seveda bil je inženir Fernanda Alonsa. Skupaj sta odšla po sezoni 2014 v McLaren. In tu je treba povedati, da Andreja Stella je nekako v McLarenu dobil tisto drugo priložnost, ki jo je znal izkoristiti. Postal je športni direktor in ker pri McLarenu vedo, kako se postavlja kadre, je po odhodu samega Zidla mesto bilo ponujeno pravemu profilu. Namreč športni direktor ekipe je običajno tisti, ki postane glava celotne ekipe, pozna delovanje ekipe na sami progi, na samem dirkališču, na samih dirkah in ni toliko upleten kot tehnični direktor v dogajanje, projektiranje, ki se praktično izvrši na samem sedežu ekipe. Vidimo lahko, da zopet bivši kader skuderije Ferrari, Laurent Mix, je postal glavni odgovorni pri današnjem Racing Bulls, ampak športni direktor, glava ekipe. Izjemno redko se zgodi, da uspešen vodja ekipe nastane iz tehničnega direktorja. Izjema, ki potrjuje pravilo, je seveda Ross Brawn. Ampak pri Ferrariju odhod Stefana Domenicalija ni bil edina kritična napaka, ki je dobesedno olajšala seveda nasprotnike. Predtem je že odšel Aldo Costa, ki je na to v Mercedesu glavni odgovorni na tehničnem vidiku za vse njihove naslove, prav do tistega zadnjega v sezoni 2021 in govorim o konstruktorju. Po drugi strani leta 2016 je Sergio Marchione nagnal Jamesa Ellisona.
James Ellison je verjetno znano ime, predvsem iz tovarniške ekipe Mercedes, kjer se je bil prisiljen vrniti v vlogo tehničnega direktorja, je nekako dvignil formo. In tu bi lahko še naštevali več manjših imen, sekundarnih profilov, ki so doživeli podobno usodo. Mnogi navdušenci govorijo o tem, da Italijani pač ne znajo. Ampak vidimo lahko, da Italijani znajo in še kako, ampak treba jim je dati pravo mesto ter zaupati. In tu seveda gre za moje osebno razmišljanje, so v skuderiji Ferrari ostali tisti, ki jih nihče drugi ni želel. Videli smo, da naprimer Enrico Cardile, ki je prišel na površje prav v tem notranjem boju, je izrisal kar lepo število bolidov skuderije Ferrari, ampak bodimo iskreni. Nobenega izjemnega, nobenega, ki si ga bomo zapomnili po čem dobrim, Enrico Cardile za mnoge bo tisti, ki je izrisal znameniti SF1000, eden izmed najslabših Ferrarijev vseh časov. Ampak tudi Enrico Cardile se je moral posloviti in se je takoj pridružil Aston Martin. In zakaj je to tako pomembno? Namreč vidi se, za razliko od tistega obdobja, ko je Luca Cordero di Montezemolo prepustil vodilno vlogo v sami skuderiji Žanu Todu, da se tako v preteklem obdobju kot tudi v sedanjem tisti glavni direktor Ferrarija vtika v samo strukturo ekipe. Sergio Marchione je hotel, da bo Ferrari italijanski, zato je mnoge potencialno dobre kadre nagnal k konkurenci in izgubil tudi precej dobrih Italijanov. Po drugi strani John Elkann se umešuje v vsakodnevno dogajanje v skuderiji in njemu gre zasluga, da bo v naslednji sezoni Lewis Hamilton prišel v Maranello. Je praktično Lewis Hamilton tisto nekaj več, kar lahko skuderiji Ferrari koristi? Po mojem mnenju verjetno niti toliko ne, kajti Lewis Hamilton seveda je sposoben zmagovati, ampak sumim, da bo prišlo do nekega internega boja med njim in Charlesom Leclercem, kar konec koncev za osvajanje naslovov svetovnega prvaka je vse prej kot priporočljivo. Po drugi strani lahko vidimo, da pri McLarenu so pred leti bili res na dnu. Govorimo o tistem obdobju, ko so imeli pogonske sklope Honda, ko niti Fernando Alonso ni znal pomagati iz velikanskih težav in ko je moral Ron Dennis zapustiti ekipo, ki jo je napravil veliko. Ampak prišel je Zak Brown in skušal ustvariti, bodimo iskreni, drugi Ferrari. McLaren je verjetno na štartnem razporedu svetovnega prvenstva Formule 1 prva ekipa, ki se lahko postavi ob bok Ferrariju po tradiciji, po rezultatih, po naslovih, po legendi. Ampak začeli smo s tisto zgodbo o Papaji, ki je bila rahlo za lase privlečena, ampak videli smo, da vrsta trud na področju praktično ustvarjanja legende ni prinesel želenih rezultatov. In lahko bi dejali, da Zak Brown je hitro videl svojo zmoto, ker naenkrat smo prenehali slišati vse te zgodbe o tem, kako je bil nekoč McLaren pomemben v preteklosti. Poizkus McLarena nekako oživljati barvne scheme je bil po mojem skromnem mnenju precej neroden. Če ne drugega iz tega vidika, ker imajo tudi oni danes prisotnega tobačnega pokrovitelja, ki pa je druga družba in konkurent one, ki so jo tako, recimo temu, nehote priklicali v naš spomin s tistim poklonom znameniti barvni schemi iz, na primer, 80-ih let. A pustimo sedaj to.
pri Meklarnu, se vidi, da so opustili misel na preteklost in so se koncentrirali na sedanjost. Zaupanje so dali ljudem, ki imajo izkušnje ne glede na njihovo nacionalnost. In imeli so, moramo si priznati, tudi nekaj sreče, ko jih je zapustil Andreas Zidl, je nekako prišel Andreas Stella. In Zidl pri ekipi Sauber ni imel dolge kariere. Po drugi strani pri Ferrariju se še zmeraj igra predvsem na to noto nostalgije in nekako nas skušajo prepričati, kako je Ferrari nekoč bil velik. To nas, navdušencev, ni treba prepričevati, dobro poznamo zgodbo. Ampak navijač ali ne, vsak, ki ima rad Formulo 1, bi si želel močnega Ferrarija tu in sedaj. Letos so seveda dosegli nekaj zmag, ampak še zdaleč niso tako konkurenčni kot McLaren. In tu še moja osebna nota. Vidimo, da predsednik Ferrarija John Elkann nima tistega pravega občutka za Formulo 1, podobno ne, kot ga ni imel, seveda pokojni Sergio Marchionne. Ampak po drugi strani, Frederik Vasseur je vse prej kot neka figura, ki bi jo v pedoku Formule 1 spoštovali. Že omenjeni Zak Brown si je dovolil pokloniti mu majico McLarna z napisom Fred na hrbtu, torej Vasseur, ti si naš. To je v mojih očeh podobno, kot če bi, na primer, Christianu Hornerju sam Lawrence Stroll dal majico Aston Martina, na kateri bi pisalo hvala za vse, tudi za Adriana. In vidimo tu, da pravzaprav glavni odgovorni skuderije Ferrari nima tistega rešpekta v pedoku, ki bi bil potreben, da bi vzpostavil neko distanco. Namreč, dokler se z vsemi šali, tudi Fred Vasseur ne bo imel tiste glavne besede, tudi pri političnih odločitvah, ki so pomembne za samo pisanje pravil. Ampak očitno je, da v skuderijo Ferrari si ne želi marsikateri pomemben kader. In to je prva točka, kjer se morajo pri skuderiji zamisliti. Zakaj mnogi so hoteli raje drugam, naprimer celo v Williams, kot da bi prišli v skuderijo Ferrari, kjer bi se morala za mlade nadebudne tehnike celiti med in mleko. Verjetno, ker ljudje, ki so znotraj Formule 1, vedo, da temu ni tako. In to je poglavitna težava, zakaj pri Ferrariju ne morejo nekako postati svetovni prvaki. Bolide projektirajo in realizirajo tisti, ki so slabo opravili nalogo v prejšnji, predprejšnji in še mnogih drugih sezonah pred tem. In tu seveda je tista boleča točka, namreč pri Ferrariju so nekako ujeti v to zanko, da upajo, da bo v naslednji sezoni boljše, ampak da bi kaj spremenili, pač ne morejo. Upajmo, da v sezoni 2025 bo zgodba drugačna. Za danes pa hvala za vašo pozornost in nasvidenje.